Ja, jaz bom predstavil par projektov, v katerih je Grozd soudeležen, pa nekatere naša slovenska podjetja, tako da o njih nekako vemo dovolj. Moram se malo pohvaliti, da imamo kar nekaj evropskih projektov na temo bio, mislim, da jih je 7 skup doslej, na temo bioplastike. Bioplastika narašča hitreje, kot smo mogoče celo pričakovali. Začela se je namreč klavrno, vsi tega ne veste. Najprej so rekli, da bi bila zadeva biorazgradljiva, so mešali škrob, pa smo začeli veselo delati v Sloveniji vrečke iz take plastike, kik kamnik, ki je šel potem v stečaj, kemijska industrija. Ne glih samo zaradi tega, ampak delno tudi zaradi tega. Zaradi tega, ker je material razpadel na mikroplastiko, naprej pa ni. Potem je šlo naprej, so začeli delati plastiko, ki razpade do CO2, če razpade do CO2. Na to bi vas rad strašno močno opozoril. Večina polimerov, 90% polimerov, biorazgradljivih polimerov, o katerih danes govorimo, razpade do mikroplastike, potem pa če slučajno zaide v vodo in morje, kar ni velik problem, v reke, veter nosi in tako naprej, ko znosi v morje, nastaja v morju celi otoki in že celine mikroplastike in mrtvih morji. To je največji problem plastike. Torej, zapomnite se vsaj eno današnji dan. Bioplastika, biorazgradna plastika ni za v naravo, ampak v industrijski kompost ali pa vsaj domač kompost, tako da je ne more voda odnesti. Če ne, je bioplastika boljše, da je ni. Navadna plastika je manj škodljiva. Tega ne pozabiti. No. Vi ste, ali pa mi skupaj smo ambasadori vse v Sloveniji, da to Slovencem povemo. Da bi, torej, da bi to podkrepil, je treba pokazati in tudi kaj narediti, da bomo plastiko, tule je Slovenija, tako da se ne bomo tako hvalili, kako mi fajn zbiramo pa recikliramo. Ne, ne. In to so zelo, zelo uradni podatki. Na to temo bomo imeli letos s Hrvati skup konferenco. Hrvatom je dala država denar, da ustanovijo platformo za recikliranje plastike in mi se bomo pridružili, mogoče bomo kak tolar dobili od Slovenije, če ne pa zanesljivo od Evrope. Da organizirano se lotimo tudi recikliranja plastike. Tudi bioplastiko, če je ne kompostiramo, je treba in se da reciklirati. Torej, prvi projekt, bom zelo na hiter šel skozi te projekte, ki so bili na bioplastiko, je bil na temo bolj ali manj PLA. To se pravi material, ki je za embalažo fajn, če si želimo zelo močnega prepiha v embalaži, da gre kisik noter, CO2 ven vlaga noter in ven. Torej, da ima zelo, bi rekel, nizke barierne lastnosti, to je čuden izraz. V nasprotju z nekaterimi drugimi materiali, ki imajo izjemno visoke barierne lastnosti in lahko eventualno nadomestijo tudi aluminij, steklo ali pa pločevino. To je seveda hkrati prednost, če pakiramo sadje, pa zelo huda slabost, če pakiramo kaj pokvarljivega. Včasih je pa tudi sadje pokvarljivo. Lastnosti teh materialov PLA, pa drugih PHA in podobno, to so poliestri. Pomembno je vedeti mogoče, da imamo bioplastiko danes tako, torej, vsa bioplastika je bio-based, bio-osnovana, narejena iz bioloških, iz hrane ali lesa, kaj podobnega. In mnogo te danes, mnogo več kot pol, je nerazgradljive v naravi. Danes imamo 5, Coca-Cola pakira že v bio, narejeno iz sladkorne pese, koruze, karkoli hočete, te v Sloveniji, te plastike, prav veliko ni, jaz se še nisem srečal.
vse mogoče, od poliestrov, polietilena, polipropilena, poliamida, no poliamid sem se ves rečel, so bio osnovane, niso pa bio razgradne. To je ogromna razlika. Tiste pa, ki so bio razgradne, so poliestri, med njimi je daleč najbolj razširjen PLA, zaradi tega, ker ima zelo dobre, torej predvsem togost, modul. E-modul ima višji kot večina plastike, ki se uporablja v embalaži ali pa kje drugje. Zato se je zelo hitro razširila, možno jo je zmehčali tudi zmehčati in uporabljati za druge stvari. V tem projektu smo mi naredili, partner je bil med drugim Tekos, ki so fantje tule, smo naredili en kup izdelkov, ki so bili nekateri celo prvič narejeni, med njimi je recimo tuba. Tudi predstavnica vam bo kasneje o tem, ne o tem, ampak govorila o proizvodni tub. Tule imamo en kup blendov, to se pravi mešanic polilaktida PLA z materiali, ki so biorazgradni. Torej, uporabljali smo materiale, ki ohranjajo biorazgradnjo, pa smo delali različne izdelke, kot rečeno, to so kadice za sladoled, za tole so folije, z različnimi dodatki, ki so pokvarile transparentnost in podobno. To so cevi za vzemlo, da se razgradijo za navodnjavanje in tako dalje. Teh izdelkov je kar velik. Naslednji projekt, ki je baziran na lesu. Les lahko mi razgradimo čisto do, bi rekel, osnovnih elementov, tako rekoč, do tekočine. O tem gospod Kunaver kasneje govoril. V tem projektu je bil pa razgrajen do lignin. Les se stavlja celulozna vlakna pa lignin, recimo 30%. In da se z določenimi katalizatorji, pritiskom pa temperaturo, razgraditi les do te mere, da ostajajo celulozna vlakna cela, kot ojačevalo. Lignin se pa spremeni iz duroplasta, iz termoseta, ne vem, ker je zaraz vam je ljubši, v termoplast, torej postane taliv, tako da ga lahko predelujemo z klasičnimi tehnologijami. Brizganje, na primer, tole je zvočnik, ki ga imam tudi tule, kjer ga bo zanimalo, se lahko pogleda. Vsi izdelki, ki imam tule, so škartirani, bili so tudi zelo kvalitetni narejeni, ampak so me vse raznosli, tako da mi je ostal samo škart. Bil je delan tule zelo blizu, vidite tamle proizvodnjo teh zvočnikov. Kasneje smo zaradi komercialnih, bom rekel, nerodnosti, dobesedno ta posel zgubili, tako se dela v Nemčiji. Naslednji projekt je bil na temo, torej biostruk se imenuje na temo ugradnja biomaterialov. Torej z biomatriko pa vlakni kakršnimi koli, kokos, lan, konopljen podobno, pa z povečanjem temperaturne stabilnosti, seveda tudi modula, pa natezne trdnosti, da jih ugradimo v avto in druge zahtevne, torej strukturne materiale. Tu smo nekaj izdelkov naredili, jaz imam mogoče kakšno lopato seboj, za primerjavo z drugimi lopatami, ki se vam sesuje po zimi, ko je mrzlo, ta se ne, ima pač noter, torej biomaterial pa nekakšen kokos, konopljena vlakna, je tudi bistveno bolj toga, ko recimo polipropilen. Drugi izdelki so pa bolj taki, niso glih, ne bi vedel reči, zakaj so, oziroma vem, ampak niso značilni. Ne. So pa tudi nekateri večji izdelki bili. Cilj je bil seveda zboljšati lastnosti do te mere, da bi bilo uporabno v tehniki. Med njimi je tudi seveda les. Imamo wood plastic kompozit,
a mama kak izdelek, imam nekaj izdelkov doma, pa ne vem, če smo se bo vzeli, profili in podobne stvari, kjer gre pa za čisti, za les, samo lesna vlakna. No, vse videli ste teh izdelkov kup. Zakaj les? Zaradi tega, ker je les za razliko od vseh drugih materialov boljši. Absolutno boljši. Je cenejši. Če ste videli cene, jaz tule cen nimam gor, prejšnje nove razvite materiale so pač predragi. Vse, kar je čez 3 evre, je za enostavne izdelke seveda predrago. Les v osnovi stane zdaj le 10 centov kila. To je recimo 20-krat, 30-krat manj kot drugi materiali, tisti, ki smo jih danes videli. Ne? In mi lahko naredimo iz lesa za malo trika. 100% les pa je material tako tole, brez polimernih dodatkov, ali pa vsaj 70% les z wood plastic kompozit, s 30% polimerom. Les ima pa ne samo ceno, ampak tudi lastnosti, če gledate, specifični modul, pa natezna trdnost, boljši kot recimo aluminij, pa neka, ne vem kjere vrste, poliamido in podobno. To ni zanemrljivo, specifični natezna trdnost. Tudi med ojačali je nanoceluloza, danes smo že nekajkrat, ali pa nismo, čuli ta izraz. Tudi nanocelulozo smo uporabljali, tudi en projekt prijavljali, skupaj z Kunavrjem pa je žal padel, ko smo bili malo narodne partnere zbrali. Nanoceluloza je med najtrdnejšimi materiali in jo znamo narediti. Dr. Kržan je napovedal projekt Marine Clean. Gre za preprosto dejstvo, zaradi katerega so se te skupine, te konzorci, v katerih smo mi sodelovali na teh klasičnih materialih, odločili za mal premika na materiale, ki so tudi v morju razgradljivi. Šala je v tem, da so vsi ti materiali tudi užitni, jedljivi, jedilni, kakor hočete reči. Narejeni so iz škroba katerihkoli pravzaprav karbohidratov, torej ugljikohidratov, predvsem pa proteinov. In mi jih veselo jemo, čeprav tega ne vemo. Ko greste v Ameriko cel, ko imajo fajn roštil, na roštil jeste klobase na roštilju zapakirane v plastiko, pa pojeste zraven. Pa ko jeste hot dog, pojeste zraven. To je to. Tega je že kar precej, pa ko jeste zdravila, imate okrog tisto tubico, s katero vred pojeste zdravilo, kapsulo je tudi to. Tujci jejo tega, tujci izven Evrope jejo tega kar precej več, kot mi. Ampak naš namen ni bil Evropejcev futrat, ker imamo že tako polno rit, prepolno. Vidite, da smo vsi predbeli, saj tule vas ni, ampak jaz pa sem ne primerek. Da bi mi to jedli, ampak jejo pa naj kdo, vsaj ribe, ko pride v morje. In ribe veselo jejo to plastiko. Mi imamo v Pirano, smo jih futrali in smo videli, kako se lepo jejo in so lepo zdrave in se redijo. Vesele so, smejijo se. Ena od firm, ki proizvaja to plastiko na Hrvaškem, Kortek, ima zunaj tovarne, enega velikega delfina, ki je vrečko njeno. Vrečka je tule, približno taka, jo vzamete ven. Iz tega materiala to vrečko seveda ribe veselo pojedo. Mi imamo v tem projektu, pobiramo z mrežami, ki se vlečejo za njim čovnom, pobiramo plastiko na vrh, tudi lahko mikroplastiko, če je na vrh, večinoma je pa na vrh, če pade dol, ni več nevarna, ker jo prekrijejo korale ali karkoli že. In drugo pa je, da bi spravili vsaj na križarke, na ladje, embalažo in samo embalažo, ki je v morju pojedena, torej ko jo ribe pojedo. Tule je nekaj slik, ker ko enkrat človek to vidi, na nikdar več vrečko vrgo v smeti. Tule se surfer vozi, surfer okoli enega taga malega otočka. Seveda iz plastike.
Tule imamo podatke, koliko časa se posamezne vrste plastike v morju razgrajujejo. Melkarton, ki imamo plastic bag, 10 do 20 let in tako dalje. Skratka, mnogo let, mnogo, mnogo preveč let. No, to je ta mreža, s katero mi lovimo, zadaj, ker je to bilo risano prvo, zadaj je še lovilec mreža, tudi kamor še plastika lovi. Ali pa tole, na vsaki strani je ena taka ladica, ki vleče mrežo že narazen, tako da lahko vleče en čovn ali pa celo en človek. Po obali gre pa lahko vleče mrežo pa pobira. Mreža je pa zavita v majhen, to je pumpa za bicikl. V zelo majhen, torej zelo lična in lahka zadeva in zelo poceni zadeva. V tem je štos. Ja. Še kar, kako se razgrajuje, prej so bila vprašanja, mi smo zadevo razgrajevali v morju, tule so rezultati, razgrajevali smo tudi v zemlji, tistih nimam tule, ker so manj pomembni, v zemlji se bistveno hitreje razgrajuje kot v morju. Ne. V morju se pa naša razgradi, ne naša, torej tista iz PLA-ja se pa ne. To ste pa tako videli tamne številke. Nekoč, po mojem, bom jaz še takrat fejs živ, tako sem zdaj, nič manj, bomo naredili plastiko, ki jo bomo tudi z užitkom jedli. To namreč počnejo ne samo Kitajci, ko so malo nori, ampak tudi Američani, pa tudi kakšen Evropec. Ta plastika je namreč, želatino si jemo, ne? Kdo ne je pudinga, ali pa ne vem česa vsega. Ogromno teh proteinov iz hrane mi pojemo, celo hudo drago jih plačujemo v teh kot dodatke hrane. Naslednji projekt, ki tudi teče, je uporaba teh materialov za kartone. Namesto tetrapaka, tetrapak ima karton, polietilen pa še aluminij, Bog ga ne zna reciklirati ekonomsko upravičeno. Mi uporabimo samo karton in samo ta protein, belja kovino iz sirotke, torej sirarske proizvodne, več o tem bo gospa Urška kasneje poveda, se je ne bom otikal v njen prv, ker ga celo koordinira. No, to je karton, tule so podatki, koliko je teh kartonov na svetu, ne tako malo, 7 milijonov ton, milijonov ton. Si predstavljate. No, to je pa v naši embalaži protein, kaj pa drugo kot protein, samo ta protein je zelo drag, pa ga jemo. Ker mu ne rečemo, da je plastika. Če bi mu pa, bi pa ga noben ne hotel jesti. Ne? Je pa lahko ista snov. Mislim, tu gre za premik v glavi. Mi te proteine seveda lahko premazujemo na karton, to je tale slika, ali pa ekstrudiramo, ali katero koli drugo tehnologijo uporabljamo, ki je sicer znana za plastiko.